Danes v novicah med drugim. Urejanje obrtne cone Jama v občini Žužemberk. Kmalu obnova železniške postaje Sevnica. Nove senzomotorične igrače za vrtec Ciciban. Lep pozdrav! Sredi oktobra so v Žužemberku podpisali pogodbo z izvajalcem za urejanje obrtne cone Jama, ki je mirovala 15 let. Kot smo se prepričali danes, dela na zahtevnem terenu že potekajo. Gre za razgibano območje v velikosti več kot 3 hektarjev, kjer naj bi kmalu zaživela prepotrebna obrtna cona. Jaz sem prav vesel, da bo tudi v občini Žužemberk nastala ena nova industrijska cona, tudi za naše podjetnike, obrtnike, tako da ne bojo več hodili v druge občine ali pa se vozili mimo občine Žužemberk, kot je bilo to v zadnjih 20 letih. In na tej parceli, ki se danes tukaj leže izvaja gradbena dela, bo stalo približno 6 parcel. Velikosti od 20 arov do 1 hektarja. Zanimanje zanje pa je že veliko. Ena parcela je že prodana do sedaj, ampak ljudje me že kličejo, kot so vidi zdaj stroje na samem terenu, kličejo in bojo verjetno v čim krajšem možno času tudi pokupili te parcele in jaz sem zelo vesel in ponosen, da bomo lahko tudi naše občane in občanke tukaj le dobile delo in pa seveda svojo zapustitev. Še prej pa čaka delavce težko delo in borba z zahtevnim terenom. Tukaj zdaj je približno 2-3 metre samo od cesta za izravnavo. Največji zalogaj tega, te cone je pa seveda, ki bo treba znižati 12 metrov približno višinske razlike, da dobimo normalni plato in pa seveda normalno cono, ki bo potem tudi opremljena z infrastrukturo. Želja je, da bo cona urejena do občinskega praznika sredi julija, tudi s cesto in celotno infrastrukturo. Razmišljajo pa že o prihodnosti. Ta denar, ki bo pritekl v občini Žužemberk, ki bomo te parcele prodali, bomo takoj šli razširiti tukaj čez cesto in bomo pokupili verjetno še 12 hektarov površin, tako da v občini Žužemberk ne bo manjkalo prostora za naše obrtnike, podjetnike. Kar je želja minulega in prihajajočega mandata novega starega župana. V Posavju pa bodo kmalu začeli z urejanjem železniške postaje v Sevnici. Železnica je ob svojem prihodu v ta kraj pred več kot 160 leti prinesla pospešen razvoj in tudi industrijo. V letošnjem in prihodnjem letu Slovenske železnice in Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo pripravljata dokumentacijo za obnovo tamkajšnje železniške postaje in njene okolice. Pobudnica projekta je bila občina Sevnica. Z pričetkom projektiranja oziroma idejnih zasnov je pričela občina Sevnica. Direkcija za infrastrukturo je to idejno zasnovo nekako ocenila kot primerno in iz nje nadaljuje projektiranje za izvedbo posodobitev železniške postaje. Pri projektu bo kot najbolj zainteresirana sodelovala tudi občina. Občina Sevnica je zelo zainteresirana in sodeluje na nekaterih ureditvah te širšega območja železniške postaje. To je ureditev avtobusne postaje, ureditev podvoza na Savsko cesto pri Stildesu, ureditev podhoda, ki sega do Savske ceste in še ureditev parkirnih prostorov. Tako pri železniški postaji, kot tudi na strani Savske ceste. Skupni interes je, da bistveno povečamo število parkirnih mest na celotnem območju, širšem območju železniške postaje. Zato je načrtovanje proces, v katerega se vključujemo in tudi želimo, da iz tega procesa dobimo zelo pozitivne, usklajene rezultate. Po načrtu razvojnih programov Republike Slovenije naj bi v prihodnjem letu zaključili s samim projektiranjem, v letih 2024 in naprej pa naj bi prišlo do izvedbe del na terenu. Gremo na Mirno, kjer so zadnji mesec leta začeli z ustanovno sejo občinskega sveta. Župan Dušan Skerbiš začenja četrti mandat, ob strani mu stoji 9 članov občinskega sveta in občinska uprava. Prisegam, da bom pri izvrševanju funkcije ravnalo v skladu s pravnim redom Republike Slovenije.
Tako je s slavnostno prisego svoje delo začel novi občinski svet občine Mirna. Ustanovno sejo je vodila najstarejša članica. Kot poklic učiteljice po 40 letih tudi je strah za menoj, tako da tukaj so samo malo starejši otroci pred menoj. V devetčlanskem občinskem svetu sedita dva svetnika stranke NSI in 7 svetnikov, ki so kandidirali s podporo voljivcev. Med njimi so 4 novi obrazi. So me nagovorili ostali sokrajani, da vseeno je čas, da pomagam in svojim prispevkom izboljšam pogoje življenja na našem območju. Predvsem je to en nov izziv, se pravi, da se tudi v občini še za mlade, en glas mladih v bistvu sliši, ker nujno tudi potrebujemo tudi kakšne prostore za druženje oziroma za kakšne aktivnosti. Naši občini podajam svoj prispevek za vse 3 moje vasi. Vsi se skupaj dobro razumemo, tako da tudi kar predlagam, se tudi v mojih mandatih izvrši. Župan Dušan Skerbiš, ki na letošnjih volitvah ni imel proti kandidata, je včeraj prisegel četrtič. Želim si, da bi bil tudi ta mandat v občinskem svetu tako enoten, kot je bil v preteklem mandatu. Najpomembnejše naložbe so izgradnja 10-oddelčnega vrtca, obvoznica mimo Mirne, nakup čistilne naprave, gasilski dom. Prostovoljno gasilsko društvo Mirna zdaj pač deluje res v enem starem gasilskem domu, tako da bi bilo to treba čim prej urediti. V tem mandatu bom poskušal biti konstruktiven, sodeloval z ostalimi člani občinskega sveta, se zauzemal za vse ukrepe in vse ugotovitve ali pa sklepe, ki bodo dobro občanov. Veliko bo dela in veliko bo moralo biti složnosti, da bomo lahko vse te projekte tudi realizirali. Po ustanovni seji so na smreki v središču kraja prižgali lučke, nato pa so se odpravili v prostore glasbene šole Trebnje na Mirni, kjer so uživali v prazničnem koncertu mladih glasbenikov. Ostajamo v prazničnem duhu, ki hitro širi dobro voljo. V vrtcu Ciciban Novo mesto kot cvetlice tudi otroke spodbujajo k rasti na več razvojnih področjih. Senzorična igra, ki predrami otrokova čutila, je zelo pomembna. Novomeška Krka je na njihovo veselje v začetku prazničnega meseca prispevala k obogatitvi igralnic vrtca z donacijo raznolikih senzomotoričnih igrač. V Krki so torej prehiteli decembrske dobre može in finančno prispevali za obdarovanje malčkov. Izbor igrač je v domeni vrtca. Te igrače so izbrane po predlogih naših vzgojiteljic. One so zaznale, kaj jim v oddelkih še manjka, s čim lahko nadgradijo izzive pri učenju otrok. Otroci vseh starostnih skupin bodo s pomočjo teh zanimivih in raznolikih igrač razvijali vsa svoja čutila, dodaja. Tukaj so različne svetlobna telesa, tako svetlobne kocke, na katere lahko otroci sipajo raznolike materiale, oblike, predmete. Ugotavljajo tako mešanje barv kot prosojnost barv, kapljajo tekočine. Skratka, velik nabor nadstandardnih didaktičnih pripomočkov, za katere je pobuda prišla iz vrtca. In ker se zavedamo, da je prijetno in spodbudno okolje tisto, ki pravzaprav spodbuja ustvarjalnost v domišljijo, nismo oklevali in smo za vseh 7 enot vrtca Ciciban donirali sredstva za nakup igrač, tako da bodo otroci potem še bolj doživeto odkrivali svet z lastno dejavnostjo. In s tem krepili domišljijo ter raziskovalni duh. Dogodek so popestrili otroci iz Cici Zborčka in prijazni muc Piko. Jutri obeležujemo Mednarodni dan invalidov, katerega cilj je v najširši družbi spodbuditi razumevanje problematike povezane z invalidnostjo, temeljnimi pravicami invalidov in vključevanjem invalidov v družbo.
Ob tej priložnosti so predsednik države Borut Pahor, predsednica državnega zbora Urška Klakočar Zupančič in predsednik vlade Robert Golob sprejeli predstavnike invalidskih organizacij. V Sloveniji med drugim deluje Nacionalni svet invalidskih organizacij, ki združuje 25 invalidskih organizacij in zastopa interese več kot 118 tisoč slovenskih invalidov. Ugotovimo lahko, da se je položaj invalidov v tem času na splošno izboljšal, a vrzel med zapisanimi in dejansko udejanjenimi pravicami je vendarle še precejšnja. Naša skupnost, naša domovina mora biti vključujoča skupnost za vsakogar. Prav zaradi razlik med nami moramo vzpostaviti pogoje, da smo vsi enakovredni, enakopravni in enako spoštovani. Zagovornik načela enakosti je ob tej priložnosti opozoril, da je treba najpozneje do decembra 2025 zagotoviti, da bodo objekti v javni rabi dostopni vsem ljudem z invalidnostjo. Današnje novice pa končujemo v Beli krajini, ki je eden od treh vinorodnih okolišev slovenske vinorodne dežele Posavje. Območje je posejano z vinogradi, pridne vinogradniške roke pridelujejo kakovostna vina, ki prejemajo nagrade na najprestižnejših mednarodnih ocenjevanjih. A so posamezniki, ki so svojo priložnost poiskali tudi v drugih vejah kmetijstva. V Križevski vasi pri Metliki streljajo od Kolpe se nahaja družinska kmetija Pavlovič. Njihovi začetki segajo v 90. leta prejšnjega stoletja. Iz majhne poljedelske kmetije so se najprej usmerili v zelenjadarstvo, v zadnjem obdobju pa preusmerili v jagodičevje. Jaz, ko sem skozi rad nekaj kuhal, pa prideloval že takrat marmelade, kuhal, ajvare pa te zadeve, ne, domače, ne, sem se pol odločil nekako, da bom šel več v izdelke, kot pa v sam sveži program zelenjadarski, ampak vse iz jagodičevja. No? Nekako smo se rekli, bomo pa jagodičevje vse še nasadili. Ne? Zdaj imajo posajenih pol hektarja jagod in aronije, okrog 2000 sadik malin in nekaj rdečega ribeza. Specializirali so se predvsem v pridelavo kakovostnih izdelkov z visoko biološko vrednostjo hranil in polnega okusa. Naš sogovornik prizna, da je kmalu prepoznal, da je malina sladkokisel sadež z velikim potencialom, saj v sebi skriva obilo zdravilnih učinkov. Ker pri grozi dejansko več ali manj tehnologija je dosti znana, ne? Pri malinah pa ni, ne? Ker so različne kisline, više kisline, druge vrste kislinje, sladkor je tudi drugače notrne in vse to. In potem je treba to lepo komponirati, da prideš do nekega lepega produkta in je trajalo kar nekaj let, da smo res dodelali produkt. Produkti so narejeni po starih preverjenih receptih, seveda pa gredo v proizvodnji tudi v korak s časom, a pri tem pazijo, da malinam dodajajo strogo naravne sestavine. Za svoje izdelke ob vseh pohvalah kupcev redno prejemajo tudi visoka priznanja. Največ to zaradi sebe to delom dajem na ocenjevanje, ker da vidim, kje sem. Ne? Zato da tudi s tem vem, da se napravi pot in da grejo izdelke res v kakovost. Ne? Ker pri meni, jaz sem gurman, rad jem dobro in pijem dobro in potem bi rad, da te stvari res so dodelane. Vse izdelke tudi uspešno tržijo, ponosni so, da njihove marmelade z vselej jedo otroci v vrtcih in šolah v Beli krajini, na Dolenjskem in celo v Kopru. Na družinski kmetiji Pavlovič se zavedajo, da je v njihovi dejavnosti še veliko priložnosti, saj potrošniki vedno bolj cenijo doma pridelane produkte. Eden izmed izzivov prihodnosti je tako preusmeritev v povsem ekološko kmetijo. Za konec pa vam zaželim le še prijeten vikend. Naj pa ne bo preveč navihan, saj je Miklavž že zelo blizu. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!